kako prideš do občinstva, poleg tega, da narediš dober podcast, konsistenca, doslednost je mogoče celo pomembnejša kot sama vsebina, to, da ne obupaš po prvih 3 podcastih, pa da znaš to tudi promovirati. Koliko je vsebina, koliko pa so tvoje spretnosti pri promociji te vsebine? Ja, jaz bi tako rekel, 80% je konsistentnost, potem 15% od tega je vsebina, 5% je pa marketing. Zdaj od socialnih omrežij mi domova na Facebooku, pa Instagramu. Pa TikToku. Zdaj jaz sem samo na Facebooku, pa Instagramu, ker sem boomer. Jaz pa še TikTok poskušam. TikTok je pa zelo učinkovit, zato ker ti servira te posnetke ne glede na sledilstvo, ne? Ampak pač ljudje, ko pač so v tem zombie modu. Kaj so tisti kanali, kjer pride kjer najbolj učinkovito pride podcast do ljudi? Je to sam YouTube, da pol daš gor, ne vem, same posnetke ali pa šorte in potem upaš, da bo algoritem to servira ljudem? Ali so tu socialna omrežja, mogoče celo pomembnejša, ne? Da imaš te šorte tam pa rile pa to? Ja, jaz mislim, da so družbena omrežja bolj pomembna. Se pravi TikTok pa Instagram. Zdaj, če govoriva res, da je cilj, da hočeš doseči ljudi. Zdaj v tem duhu govorimo. Moš po moje TikTok pa Instagram pa Facebook short rile delati. Ker te algoritmi tako delujejo, da tudi če si z nič subscriberji, če je vsebina zanimiva, ne nujno dobra, moralno, boš lahko dosegel ful ljudi. In tukaj se je malo spremenil ta aspekt družbenih omrežij, tako kot so bili včasih, kjer je baziralo vse na sledilcih. In če nisi imel sledilcev, nisi imel priložnosti sploh vsebine plasirati večjemu številu ljudi, si najbolj mogel zgraditi sledilce. Zdaj se dogaja, da svež račun na TikToku objavi en video lahko in 5 milijonov ljudi to vidi. To je možno s tem načinom algoritma, kaj je na TikToku. Tudi to lahko v svoj prid izkoristiš, ker je lažje začeti, kot je bilo včasih lažje začeti. Zdaj tu so različni vzvodi, po katerih lahko svoj produkt premaknemo do potencialnega gledalca, poslušalca. Zdaj, koliko poznamo YouTubeov algoritem, skušamo dokaj relevantne teme načeti, ki bi jih povprečni gledalec na YouTubeu rad gledal, potem bo jih tudi prišel do njih. Potem tudi sam podcast, zdaj snemamo na 2 kamere in to je potem nek material, ki ga lahko izrežemo v kratke posnetke, ki jih naložimo na Facebook, Instagram, sam YouTube in tudi TikTok. Ja, ker to je v bistvu ti kratki posnetki so mogoče celo pomembnejši kot sam podcast, ne. Pa problem je, da danes vsa ta omrežja, na kateri ponavadi oglašujemo podcaste pa objavljamo, so tako zasičena z vsebino, da ne vem, to prvo objavo, ko daš gor epizodo, par ljudi vidi, pol pa je več ne bo spet jim pokazalo te objave in je pol pozabljene. Zato ponavadi večina teh podcasterjev non-stop šopa s temi šorti, se reče, ali pa tudi z malo daljšimi formati, da kar naprej ljudje videvajo nek opomnik na ta podcast, da se ustvarja neka prezenca tvojega podcasta v njihovi zavesti. Tako da ja, s tem, da so pa ti šorti zelo zamudni znajo biti, če jih ročno delamo. Imamo pa danes, hvala Bogu, ali AI oziroma umetno inteligenco. Že danes imamo na ponudbi številne programe, ki dokaj efektivno izrežejo relevantne kratke posnetke iz samega podcasta. Ja, in tudi dajo potem podnapise, ki so tako rekoč nujen del teh šortov, zato ker ljudje dostikrat poslušajo te šorte zjutraj, ko se zbudiš, pa greš prek po Instagramu in pol nimaš zvoka dostikrat vklopljenega, če pa imaš podnapisov, bo mogoče vseeno kdo pogledal. Ja, zdaj glede samih podnapisov, tudi ta videa ima podnapise, ki so bili, kot boste videli kasneje, vsaj delno zgenerirani z umetno inteligenco.
Ja, v bistvu short je treba samo dati na to dimenzijo, pol pa podnapise čez, a ne, in AI ti podnapise že da, Pa da za slovenščino tudi. za slovenščino, Že ti veš moraš pa mogoče, popraviti. katero urodje? Mislim, da CapCut. Pa imaš pa Opus Clip, tudi full znan startup, mi smo skozi malo probali, pa ni bilo še tam, ampak to se vsakih 3 mesece se izboljšuje. Se mi zdi pa, da brez podnapisov pa praktično brez veze delati skoraj te šorce, ker, Ja, tako je na TikToku, je tako ne. ker itak ljudje gledajo na mute zjutraj, ko se zbudi in pol gre skozi, ne. Ja. Pa lažje slediš, a ne, ker so ti podnapisi. Ena beseda naenkrat je na TikToku, ne, tako so podnapisi. In v bistvu ti in poslušaš in gledaš in je malo več attention, ne. Sam tudi ne deluje tako, ker je na začetku. Tisti, ki je prvi to naredil, algoritem ga je ful nagradil, ne. Pol vsi začnejo to delati, moraš nekaj drugega, ne. Ni preveč dobro se preveč obremenjevati s tem, Ja, s tem bojem za pozornost ljudi, ne, ki je Ja. kar mesarski, ne. ja. To je taka dirka ali pa taka bitka za pozornost na teh TikTokih, da jaz bi odsvetoval igranje te igre preveč resno, pa preveč globoko. Jaz bi rajši igral to igro. Dolg pogovor, kvaliteten, v katerem sem jaz užival, se nekaj naučil. In po moje posledica s časoma je, da se ljudje prepnejo na to. Za začetek nam je Klemen svetoval, da si moraš postaviti čim manjše pričakovanja. Delati to za dušo, da bo ti veselje delati in se učiti. In da te ne frustrira sama tišina, na katero naleti tvoj izdelek, recimo z početka. Ker je velika verjetnost, da ne bo takojšnjega odziva, ali pa bo najprej odziv. Pa bo upadel, ko več ne bo nekaj novega, potem pa moraš graditi na tem, da spet pridobiš pozornost. Kako dolgo pa si v bistvu rabo, da je podcast, bi rekel, uspel? Tako da si rekel na neki točki, ok, zdaj pa več to ni samo nekaj, kar pač delam za dušo, ampak je kar nekaj že bolj konkretnega. Mislim, še vedno si za dušo delal, ampak Ja. Tako je v bistvu. Ja. tako je uspelo. Ja. V bistvu prva epizoda, zavestno sem šel v to ne imeti pričakovanj, Klemen, zato ker verjetno ne bo ful ogledal. Ne imeti pričakovanj, ker boš ubil projekt s svojimi pričakovanji. In kaj se je zgodilo, pač pozitivno me je presenetilo. In ne vem, če bi jaz imel takrat, mora biti 5000 ogledov, a ne? Bi mi to, kar je bilo, recimo 3000, 4000 bilo fail, klej mi je bilo pa neverjetno. Je pa prva epizoda malo vrljiva, zato ker ful izhajajo ogledi iz radovednosti. Pa upade, se pravi, ti prvo epizodo objaviš in imaš ful relativno dobre oglede, pa to pade in ljudje mislijo, zgubili so zanimanje, ne bom mi več nikoli dobil nazaj. Fora pa je, da je bila prva epizoda izkrivljena. Zdaj smo veliko stvari v tej demonstraciji povedali in zna hitro izpasti tako malo overwhelming, preveč vsega, preveč informacij, ne veste sploh, kje bi se lotili oziroma se najraje ne bi, ampak v resnici, ko smo rekli, rabiš kamero, prizor in no, če se kaj takega zgodi, pa... Res je. Res je. Ja. Vse te podrobnosti, ki sva jih tukaj razložila, vam bodo prišle prav na različnih stopnjah, s časoma, ampak pozivamo k temu minimalno in za prakso se učiti. In če treba posneti profesionalni podcast, morda pa prej posneti enega ali pa 2 testna. In sprobamo opremo, sprobamo vse v bistvu, kako se prostor obnaša, svetloba obnaša, zvok obnaša, kako se mi obnašamo pred kamero konec konca. To je kup nekih pomislekov, ki včasih šele v praksi vidimo, kako so pomembne.
novi formati prihajajo na mizo in seveda zagotovo podcast je ena izmed takšnih, za razliko od drugih, je pač zahteva nek poglobljen premislek, ne? Poglobljeno tudi razumevanje nekega samega fenomena. Ampak res pa je, da na drugi strani tudi se bolj zahteva tudi opolnomočeno občinstvo. Ne? Takšno, ki je pripravljeno na to. Ja, je lahko nevarnost, ampak glejte, v prvi vrsti je priložnost. Ne? Kaj bi svetoval nekemu podjetju ali pa posamezniku, ki stopa na recimo, polje podcasta in zaskuša oblikovati svojega? Kaj bi bili tvoji glavni nasveti? Svarila. Ali pa svarila? Ja, da oprema pa to vsako porabljanje energije s tem je za brez veze. Najbolj pomembno se je ukvarjati niti ne z vsebino, ampak z procesom, ki bo podpiral konzistentnost. Zato, ker novih podcastov je po mojem vsak teden nekaj v Sloveniji in pol imajo ljudje občutek, ker vidijo nov podcast, pa mislijo, da vsi obstanejo, da je stvar zasičena. Ampak podcasterjev, kar redno delajo, je po moje, jaz bi rekel, na prste ene roke, da so resni, pa na prste dve, da sploh redno ustvarjajo. Slovenski prostor je totalno nezasičen s podcasti. Vsak dan pa vidimo novega. Na YouTubeu tam, spet 2 tipa, ki dela. Ja, ampak čez 3 epizode jih ni več. Zakaj jih ni več? Zato, ker ful se pogovarjam s temi ustvarjalci, zato imam neko mnenje ali pa vidim, kje ga zafrknejo. In to je zelo visoka pričakovanja, preden začnejo objavljati, ki pol niso dosežena po objavi. In pričakovanja so ponovadi glede ogledov, pa kaj bo to sprožilo v družbi, pa vsi se ti bojo klanjali, pa ognjemet bojo spustili ven, ko boš prvo epizodo dal, ne? Ti si zdaj lansiral in nič od tega se ne zgodi. Ne? In to malo ljudi lahko preživi. Ne? Tako da jaz bi rekel, sam fokus na to, da si sam sabo podpišeš pogodbo, pod 10 epizod tega podcasta ne bo obstajal. Se pravi, karkoli se zgodi, 10 epizod bom posnel, potem se bom pa odločil, a bom to še naprej delal. Ne nehati po 3 epizodah, ker to je premalo časa, da ti vidiš, a ti je to sploh všeč. Premalo časa je, da sploh dobiš kakršno koli publiko. Ker to traja, da ljudje odkrijejo, da se pogovarjajo. To traja leta in leta. In ti to ubiješ prehiter in ne daš šanso projektu, da bi sploh zares zaživel, pa pokazal svoj potencial.